Dobro jutro, dober dan, dobrodošli, dragi prijatelji. Upam, verjamem in čutim, da ste se lepo spočili, ker praviloma za vikend uspemo kvalitetno baterijo napolniti. Sploh tisti, ki počitnice oziroma holidays po angleško posvečate temu, za kar so resnično namenjeni, se pravi holidays, temu, da človek na ta dan naredi nekaj za srce, za dušo, nekaj svetega, nekaj modrega in pa nekaj celostnega, whole, po angleško, da lahko se baterije do neke mere napolnijo še za naslednjih par dni, let oziroma desetletij. Najprej vam hvala za to, da imate tak lep okus za prisluh oziroma za poslušanje, ne za prisluh, ampak za poslušanje vseh teh lekcij. In včeraj smo govorili na vsebine, povezane z tem, kaj so okrasi za res modrega človeka. Pomagali smo si z dialogom, kjer Arjuna in Krišna v Bhagavad Giti diskusirata o tem, kako v kočljivih, specifičnih situacijah ravnati. In smo prišli do tega, da je Arjuna sicer izredno močna osebnost, bil v situaciji, kjer je bil postavljen pred veliko, veliko dilemo. Izredno inteligenten v obliki tega, da je vprašal Krišno, se pravi njegovega prijatelja, dobronamernika, ki je poleg vsega tega še ena izredno posebna oseba, kako se obrniti v različnih danih situacijah. In skozi celo knjigo mu daje Gospod, se pravi, navodila, kako postopati. In vsak od nas se rad okrasi, vsak od nas rad različne okraske nosi. Bhagavad Gita pravi, da je naš najlepši okras tisti, ki nekako od znotraj sije, žari. In kvalitete, karakter je okras človeka, ki te vedno plemeniti obdari, ki se ga ni treba vsak jutri spet šminkati, pa na ušesa dajati, pa pudrati, pa lakirati, pa strižiti. Preprosto je to prisotno. Ali je prisotno, ali ni prisotno. In zato bomo danes nadaljevali tam, kjer smo včeraj finiširali, to pa je pri lastnosti, ki se ji reče stanovitnost. Stanoviten, pravi Šrila Prabhupada, je ta, čeprav dajmo še preden začnemo, izredno rad eno pesem zapojem, ki je tudi nekaterim izmed vas precej blizu, to pa je mantra posvečena Tulasi oziroma Sveti Baziliki, ki pravi pa tak. Tulasi Krishna Preyasi Namo Namah Radha Krishna Seva Pavo Ei Abhilasi Ye Tomara Sharanaloi Taravancha Purnahoi Kripa Kori Korotare Vrindavanavasi Morai Abhilas Vilas kunje diovas, Nayaneri bosada, Yugala ruparashi, Eini vedanadhara, Sakiranu gata koro, Sevadi karadie, Korodini jadasi. In ja, današnje jutro je super priložnost za obdarovati en drugega v različnih oblikah. Verjamem, da najlepše darilo vsem drugim je to, da poskušaš res življenje za razliko od prve polovice ali pa prve tretjine življenja posvetiti ne samem sebi, samo da delaš tisto, kar ti pride na pamet zmeri, ampak da probaš, da se odločiš, da evo, od tega Miklavža 6. 12. jutra naprej bom pa jaz življenje intenzivno posvečal temu, da bom poskušal svet narediti malo drugačen. Drugačen, lepši, da bom več razmišljal o tem, da ni moja naloga obdariti en drugega samo na Miklavža, pa na Veliko noč, pa na Božička, ampak zakaj bi se omejili na 3-4 dni v leto, pa na rojsten dan, pa na god? Zakaj ne bi vsak dan nekaj naredila en za drugega? Vsak dan. In se pravi lastnost, ki jo priporočam. Krišna pravi, evo, bodimo stanovitni. Stanovitni pri tem, da vsak dan naredimo nekaj en za drugega, da naredimo nekaj tudi za sebe, kar se mi grede izredno lepo pokriva, ena in druga zadeva. In pravi on, da je stanoviten, se pravi, eden izmed okrasov za res modrega človeka, da je takšen nekdo,
ki je trdno odločen napredovati v duhovnem življenju. Brez take odločenosti ni mogoče vidno napredovati. Lahko napreduješ tak, da boš imel občutek, da si napredoval. Kar se bo videlo v tem, da boš imel občutek več vrednosti od ostalih, občutek, tako ponos ti bo malo napadel, in pa jasen občutek, da grejo tvoje odnosi, da se rušijo. Če ni stanovitnosti in če ni pravega kvalitetnega napredka. In pravi samo naslednja lastnost. Zato je ena izmed velikih tendenc, ništa je tudi v sanskritu, eno od izrazov, ki ga je pred dnevi omenila Ananda, se pravi nek nivo, ko prideš do ene take stanovitnosti, do stanovitnosti, kjer ti ni več face-to-face težko biti uravnovešen, balansiran pri tem, da vsak dan narediš nekaj koristnega, kvalitetnega, da se zgodi, vstaneš, da imaš odnose na eni taki lepi ravni. Se pravi, to pomeni, da niso, da ni življenje, tako kot smo včasih bili vajeni, čez teden, ono, se šlepaš, pol za vikend je radost, ekstaza, morje, hribi, počitnice, prijatelji, ampak je to, da je stalno stanovitnost, ne da je mrtva črta, da smo mrtvi, ampak da smo stanovitni v obliki tega, da stalno plezamo in da se plazimo malo po malo naprej v življenju. In da čim več navad, sadana je izraz v sanskritu, ki opisuje, da bogat človek je ta, ki ima redno dnevno prakso čim bolj zbalansirano. Hrana čim bolj ob istem času, spat čim bolj ob istem času, duhovna praksa čim bolj kvalitetna in pa vsak dan nekaj dati nekomu. Vsaj nekaj. To. Naslednja, samo obvladanost, pa je lastnost človeka, ki se ne odloči za nič, kar bi lahko zavrlo njegov duhovni razvoj. Evo definicija samo obvladanosti. Je lastnost človeka, ki se ne odloči za nič, kar bi lahko zavrlo njegov razvoj. Tak način delovanja bi nam moral prijeti v navado in zavrniti bi morali vse, kar je neugodno za naš duhovni osebni napredek. To je pravo odpovedovanje. Pravi čuti so tako nenasitni, da si zmeraj želijo uživanja. Če nam to, kar zahtevajo, ni nujno potrebno, jim ne bi smeli ustreč. Vidite, tukaj gre za dialog med nam pa med čuti našimi. Pravi, da čuti bo stalno hoteli nekaj prijetnega prijet, nekaj okusnega vohat, nekaj okusnega okušat in pravi, da nikoli nima dost. In zato modr človek bo znal razbrati, kaj njemu koristi. Predvsem je tukaj problem, se začne pri jeziku. Da je znaš jezik lepo samo obvladati, pravi, takrat je že 3/4 dela narejenega, ker je vse ostalo odvisno tudi od njegovih postopkov. In pravi naprej, kdor obvlada jezik, bo lahko tudi druge čute obvladal. Kako ga pa obvladati? Pravi tukaj, uživati hrano posvečeno in pa navaditi ga na to, da zmeraj se pravi uživa posvečeno hrano in poje mantre oziroma govori o vsebinah, ki so povezane z absolutnim najvišjim dobrim in pa z neko univerzalno koristijo za vse. Potem naslednja vsebina, ki smo včeraj razdelali na seminarju, je še prej omeni odpovedovanje predmetom čutnega uživanja, to pomeni po domače, da se človek zavestno odpove vsebinam, ki ga lahko po nepotrebnem vznemirjajo. Zapravo, da če veš, da če boš gledal zvečer ob 10 v hladilnik torto, ki jo je mama spekla, ne, da zna biti problem, boš vznemirjen šel spati. Zdaj, če boš pretirano bulo v nasprotni spol, spet zna biti problem, ker boš slejko prej nervozen, slabe volje, ker želja, če ni uresničena, v človeku frustracijo, zbuja, jezo, bes, ki lahko trajno, če se to primerno za razumom ne uredi prav čas, eskalira v norosti. V norosti. Tako da to omeni za eno izmed lastnosti. Odsotnost lažnega ega. Človek, ki je res modr, v čim večji meri poskuša tako delovati, da po nepotrebnem ne poskuša delati štale iz svojega življenja in pa da nima nikoli občutka, da je boljši, več vreden ali pa naprednejši od ostalih. Ampak ima vedno občutek tega, vedno se proba spominjati, da je njegova naša naloga služiti. Tukaj v tem komentarju pravo pač predvsem podarja lažni ego povezan s tem, da se po nepotrebnem ne enačiš s svojim telesom. Včeraj sem tudi na lekciji pozabil omeniti to, da lažni ego se v največji meri odraža v odnosih do starejših, v naprednejših obliki tega, da si jim zavisten,
da jih kritiziraš, pa da ne želiš slediti ali pa poštevati to, kar se priporoča. Drugo je, da v odnosih z enakimi, da je tekmujemo nezdravo. V odnosih z tistimi, ki imajo pa manj sreče od nas, se pa lažni ego kaže v tem, da poskušaš kontrolirati njih. Kontrolirati po svoje, uživati. In Pravopad pa v tem spisu komentira, da nas lažni ego napeljuje k temu, da se enačimo s telesom. In kdor spozna, da ni telo, ampak duša, ima znova svoj pravi ego. Ego vedno obstaja. Lažnega bi se morali znebiti, pravega pa ne pravi. Upanišade, Brihat Aranjaka pravi, aham brahmasmi, jaz sem brahman, jaz sem duh, to, ta jaz sem. Zavedanje lastnega jaza obstaja tudi na stopni samospoznanja, pravi, samospoznanja, se pravi, dokončno, se pravi, ko se že samospoznaš, še vedno obstajaš, si oseba. In ne zgineš, se ne zliješ kar nekam z vesoljem, pa pravi, obstajaš večno. Zavedanju jaza pravimo ego in vidite, naša naloga ni ega se znebiti. Ampak je preprosto ga pozdraviti, mu povedati, lej, prijatelj, ti nimaš nič s tem telesom, s to državo, na dolgotrajni ravni. Imaš za 100 let upravka s tem telesom, s to družbo, s to državo, zato da se naučiš reda, odgovornosti, sočutja, miline in pa discipline in pa še marsičesa zraven, hvaležnosti. Ne bi pa smel preveč se s to svojo vlogo poistovetiti. Tako kot se je Heath Ledger preveč poistovetil z vlogo Batmana, Jokerja v filmu Batman, in dejansko samo je zgubil razum. Zato, ker je z lažnim egom tega, se pravi, norega karakterja, profila se poistovečal. In Johnny Depp je isto znam po temu, da kakšno vlogo filmsko sprejme, da se izrazito posveti študiji. In ko je igral v filmu Fear and Loathing in Las Vegas, je probil različne te droge, kjer je tudi igralc, se pravi, lik poskušal. In je omenil, da je imel probleme s tem, da je nazaj prišel. Daniel Day-Lewis je znan po temu, da je precej malo vlog igra. Mene je navdušil v filmu Tolpe iz New Yorka, mislim, je film, kjer je neverjetno kvalitetno odigral to vlogo. In je znan po temu, da se intenzivno poistoveti z likom, katerega študira. In po domače lahko rečemo temu, da je poskušal lažni ego, se pravi, ustvariti, da bo začel sam razmišljati, delovati, funkcionirati kot lik, katerega igra. In lažni ego ravno nas nagovarja k temu, da se popolnoma poistovetimo s tem telesom in vse, kar pripada njegovem telesu. Misli, občutki, želje, sorodniki, družba, lastnina, kar pa vede učijo, da je to, prijatelj, zmota. Ne ga biksat. Ti nisi to. Ampak je to del vloge, katero trenutno igraš in poskrb za to, da ne boš poskušal bežati pred tem, pa ignorirati svoje vloge, ampak da boš delal na tem, da lahko kvalitetno vso to vlogo svojo praviš. Nekateri filozofi pravijo, da bi se morali ego odreči, pravi Pravopad, vendar to ni mogoče, kajti ego je znak naše individualnosti. Tisto, čemor se pa moramo odreči, je zmotno enačenje s telesom in poskus manipulacije za vsem, kar je okrog njega. Ampak, smo rekli, zdrava, smiselna, namenska uporaba vsega, kar s čimer si bil obdarjen v svetu. In na tak način se tudi lažnega ega znebišča. Vsak dan znova sproti se spomniš, jaz sem tukaj, da dajem, služim in jaz sem oseba, sluga, večni sluga, velikih ljudi, svetih ljudi in pa Boga osebno. To je naš zdravi ego. Potem naslednja lastnost. Okras za res modrih ljudi je zavedanje, da rojstvo, smrt, starost in bolezen prinašajo trpljenje. A se tega zavedamo? Zjutraj sem eno sličico videl na spletu, kjer je en fantek živi v, oziroma v dojenček, v inkubatorju, takle leži. Ne? Gleda v strop in na obrazu ima en tak izrazito zanimiv, kvaliteten, resničen, pristen izraz, kjer kot da bi nekje ležel, pa si mislil, zraven je pa citat v angleščini napisan. Vse sem ga objavil v skupini tisti, ki ste člani vedske modrosti. Sem objavil, kjer pravi, ne, hotel sem po slovensko napisati jovo na novo, ne, spet, ne, spet me čaka ista špura, ista avtocesta in kukr z onim, ne, veš, vete, kak je, ko je modri dirkač, je bila ena risanka,
Ne, ko ga je vedno znova, ga je ona, ne, ga je, ki je račka, ne, ga je pretentala in je on pogled na konc imel, ne, sploh, kakor da ni, ni konca. Luka, a je razlika med egom in lažnim egom? Svede, Luka včeraj si je, 3 ure poslušal predavanje, saj občutek sem imel takšen. Je razlika. Se pravi, naš lažni ego ti poskuša povejati, ti si Andrej Pešec, ti si Ananta Vijay, ti si moški, ti si Slovenc, ti si predavatelj, ti si avtor knjig, ti si še ne vem kaj, vse ti si bakta. Ni. To je lažni ego. Pravi ego pa je večni sluga. Das, das, anu das, učijo spisi. Kaj učil Jezus, da smo večni sluge mi Boga? Kaj učil prerok, da smo večni sluge Boga? Kaj učijo spisi, da smo večni sluge Boga? In da je to naš ego, zdravi ego. In bi mogli biti, evo, na zdrav način tudi zadovoljni, pa upam reči celo ponosni na ta ego. Da, wow, res, jaz sem mislil, da sem niko in ništa, da sem tle pač zabluzil, da sem, evo, vsi so mi govorili, iz tebe nikoli neč ne bo, ti si nula, ti si. Fino, pomagali so mi lažnega ega se znebiti, ampak na račun tega sem pa lahko prišel vsaj v stik s tem, da lahko poskušam zdravi ego kultivirati. In je to, da pa nam bo lažje v to pozicijo spraviti. Modrost priporoča, da se pravi lažnega ega se ne moreš znebiti brez duhovnega vodstva. Ne moreš. Ker je bolj skrit v naši glavi, kot je intelekt. Bolje skrit, ne zavedaš se ga. Inteligenca se zavedaš, nekako vidiš, aha, pa še to inteligenco malo ljudi je zna uporabljati. Kar vidimo po odločitvah, pa po načinu življenja, kakršnega imamo. In nam lahko ego v veliki večini primeru šele naši dobronamerniki, učitelji, ženo, mož, lahko to zelo jasno vidi ta en pri drugem. In je edini naš nasprotnik, sovražnik. Druga je vse ok, vse tako, ko mora biti. Samo naš ego je naš sovražnik, ker nas vrže v iluzijo, pahne nas v iluzijo. Iluzijo česa, iluzijo tega, da smatraš sebe za gospodarjem, kontrolorjem ali pa uživalcem, uživalca sveta, v katerem si se znašel. Kaj prav pravi ego? Ti si tukaj, da daješ, pomagaš, služiš, se učiš, narediš, kar imaš za narediti in greš naprej, se daš na razpolago. To. Tako da... Se pravi, zavedanje, da rojstvo, staranje, bolezen, smrt, da so to dejanski problemi. To modar človek ve. Modar človek ne pravi, da je glavni problem družbe, BDP, pa ne vem, pa gliste, pa COVID. Pravi, glavni problem sveta je to, da se vedno znova, zdaj, če bomo to sicer, ne boš tega direktno v šolah umenil, ali pa kjer predavaš ljudem, ki mogoče nimajo tukaj razumevanje še o tem. Ampak, Šila Prabhupada in veliki svetniki so učili, da je to naš glavni problem. Da ni problem nizka zaposljivost, brezposelnost. Ampak da je problem to. Kar ne pomeni, da bom zdaj jaz poskušal spet nekamu jamo se skrit, pa žile si rezati, pa poskušati se zagoncati, obesiti, pa aha, jaz nočem več tega, jaz hočem nekaj drugamit. Ne, pravi, da boš živel skladno s tem, da dojameš, wow, in tudi vidite, duša, včeraj sem nema, sem citiral, nisem citiral. Hakimov je na lekciji zapisal zelo dobre citate, njegove lekcije poslušam par let in sem izpisal v slovenščino citate. Vsem vam še nisem poslal literature. Kdor želi, mi lahko napiše, pa bom en izmed soprav vas, ki ste se javili za to, da lahko delite literaturo naprej, dal ta link in ga lahko, ker ne morem na Facebook na žalost objavljati Wordovih dokumentov in PDF dokumentov. In govori ravno o tem, da je naravno stanje duše, da je opita, da je pijana, da je zaljubljena, po domače, da imamo rekli glih pijana. In zato, ker ne čutimo tega v svetu, kjer smo, imamo zato tako naravno potrebo po temu, da se probamo opijati z ljubeznijo pod narekovaje med, se pravi, žensko in moškim, da se poskušamo z drogami, ne, z kuhenčkom in še čim. Ker naravno stane duše, ne da se stara, niti da se, kako bi Miljana alter ego razložila, pojasnite, kaj s tem mislite, alter ego. Nad jaz, se pravi, nad jaz, če to s tem mislite. Nad jaz je preprosto, duša je nad jaz. Duša je nad jaz. Terminologija se velikrat razlikuje pri različnih avtorjih. Imamo alter ego, pol imamo lažni ego, pol imamo še kaj super jaz, pa jaz, preprosto. Nekdo, ki poanto razume, bo znal tudi razumeti, kaj kdo se tem misli. Se pravi, konkretno, za nad jaz se smatra naš pravi jaz.
Naša večna identiteta, modre, svete karakteristike, ki so v vseh nas prisotne. Sam uspavane, zaradi se pravi lažnega ega. Ne? Lažnega ega. Pol je pa tukaj pa še nadjas v smislu tega, ne bi smel pa tega enačiti, nadjas v obliki, se pravi nadduša, to pa nismo mi, ampak je naš največji dobronamernik, ki pa živi tudi v predelu našega srca in to je to. Ana, razum, pravi um. Ja, razum je izraz v ruščini za razum. Prvi um, da, lepo, zanimivo razmišljanje. Ja, razum ne bi bil prvi um, se pravi prvi, ki sprejema odločitve uma. Razum. Razum ne bi bil ta, ki ne bi obladoval um. Razumete? Imel prvo besedo pri temu, kar pride na um, ampak je pa v današnjih časih um naš močnejši od razuma, pa odločitve sprejema kdo? Naše čutila. Se pravi, ko bi rad nekaj v bliznu, greš lizat. Ko bi rad nekaj videl, te vlečejo oči, čeprav za roko držiš ženo svojo. Ne? In je drugi jaz, Miljana, drugi jaz, alter ego, se pravi, leta, bo to moralo malo več pojasniti, če želite, da komentiram. Se pravi, verjamem, da je druga identiteta, ja, naša primarna identiteta, še enkrat, evo, tretjič, petič, je to, da je vsak od nas oseba, duša, ki naj bi deloval, doprinašal. Druga identiteta so pa vse naše začasne identitete, ego, s katerimi vsebinami se poistovečamo. Mož, žena, brat, sestra, otrok, sin, tralala, hopsasa, vse to. In zato pravijo, da pametne osebe se celo življenje poskušajo s svojim egom boriti. Spet ni se treba celo življenje, če intenzivno posvetiš par let duhovni praksi, lahko v parih letih to kvalitetno urediš. Ali pa v parih, evo, 10, 15 letih rad reče Hakimov. Kdor se pa ne bori s svojim egom, se bori pa celo življenje za ege vseh ostalih. In za naravo, in za viži, za vsem praktično. Za vsem. Zakaj? Zato, ker je pa lažje navzven s puščicam skakati, pa jamrati, pa cvilt, kukor pa probati sam v sebe pogledati v čim večji meri. Zato pravi modrost, ja, da bi tudi to mogli poskušati presešti. Prav pa ti večkrat rekel, ne se sprijazniti z staranjem pa smrtjo. A ni čudno, ko se telo spreminja, pa ko to, pa ko to, pa ko to, pa ko to. Ne? Ni čudno, ne naravno. A ni naravno nam biti ono večno mlad, sijoč, kaki mozoli, lepo gladka koža, piči naprej. Disociativna motnja identitete. Miljana, verjamem, da je to predvsem rezultat tega, da človek ne ve, kdo je. Kriza identitete je termin, ki je rezultat tega, da mi nimamo osnov duhovnega znanja. In imamo, malo smo to, malo smo na poloni. Zdaj, s tem, da mi opazimo samo tiste, ki imajo ekstremno hudo motnjo identitete. Se pravi, kjer so v Vojniku v Idriji ali pa v Ljubljani zaprti ali pa še kje druge. Ne opazimo pa milijonov oziroma milijard nas ostalih, ki imamo tudi motnjo identitete, ki se smatramo, ne, tako bo, ko bi mi jaz rekel, zakonom in en drugega vojne. To je vse motnja identitete. Vse motnje identitete. Ne? Tako da je modrost priporoča preprosto rešitev. Ljube duše, spomnite se, kdo ste, kaj ste, kaj tukaj delate. Vrnite se v svoj naravni položaj, da vam bo lažje pri tem. Poglejte, kakšen rezultat moje osebe, ki so tako živele, od svetega Frančiška, do mati Tereze, do Šrila Pravpada, do Bhakti Tirte Svamija, do Torsunova, do Hakimova. In opazujte, kak rezultat je lep. Zdaj pa povejte, kak hočete imeti rezultat. Ljudi, ki imamo ogrom lažni ego, pa ki se smatramo za ne vem kakje velike avtorje, pa izvajalce, pa ne vem še koga. In sploh najbolj pride pa do izraza lažni ego znotraj družine. Znotraj družine, ker v družini en drugega se prav pod narekovaj uživamo. Žena moža, mož ženo. Oba skupi otroke, otroc pa starše. In je najmočneje to izraženo. Daleč najmočneje. Zato je najbolj nevaren teritorij, kjer je tudi zanimivo največ umorov v teh letih, ravno družina. Zato, ker če tam, če se po pameti ne pristopi, vede učijo, imamo griha medij in pa grihasta. Griha medij je izraz za družinske ljudi, ki živijo preprosto, vsak želi sebe zadovoljevati. In ko je naš ego bil zadovoljen, ko smo partnerja, moža, ženo do konca zžulj, kakor se je dal, gremo za sebe. In rečemo, ljubezen je šla, nikoli ni bila prisotna in gremo naprej. Grihasta uči pa to, da je pa dom, družina, ašram,
Zavet je hram, kjer vsi mi skupaj zorimo, rastemo, vsak dan se borimo, vsak s svojim egom, najboljše zjutri, vsak s svojo duhovno prakso, eden mantra, eden meditira, eden se pomoli, da lahko dolgoročno en drugem pomagamo, da tekmujemo v tem, koliko bo en za drugega naredil, ne pa koliko bo en drugega opljačkal na svoj sumljiv čud način. Ne. Zato je, in tudi težava je v tem, da se danes večina nas želi poročati, predvsem zato, da bi ego na nekoga spucali. Se pravi, da bi probali nekoga kontrolirati. Aha, mož, žena bo moje želje uresničevala, bo moja podaljšana roka, ekspanzija, dolgoročno se pokaže pa to v tem, da se ljudem, da se zmeša dobesedno. Da se jim nam dobesedno zmeša. Tako da, in zato pravi pravopad, tudi z smrtjo se ne sprijazniti. Ker če tudi človek živi samo pošteno, plemenito, dajemo več, ko smo imali, pravi, v naslednjih 100 letih, ok, boš imel lepše izhodišče, ker si zaslužil, da greš v toplice za nekaj časa, ampak še vsaj boš zbolil. Plus, dobil boš male valove svoje karme, ki si pa tudi zihar kaj slabega naredil, nazaj, v obliki tega, da boš imel recimo starše, mogoče drugačno, napram tem, kar bi vsak želel imeti, da bo telo drugačno, da bo zdravje, šibko, da intelekt ne bo funkcioniral. In zato pravi, pravopad, spomnite se nečesa. Sat čitananda so tri lastnosti, ki vsak od nas je deležen. To pomeni sat, da večno živiš. Čit, da vse razumeš samo po sebi. In pa, da si ananda večno blažen, srečen. V okolju, ki ti omogoča, podpira to radost pa srečo. Ne v okolju, kjer se bojiš po 9 uri veniti zvečer. Ali pa v okolju, kjer sam ne veš, kje boš, kaj bo čas prinesel. Ampak v okolju, kjer ni nobenih problemov, nobenih težav različnih. Vaikuntha je zraz v sanskritu. Vaikuntha pomeni brez tegobe, brez tesnobe. Kdorkoli boleha za tesnobo, depresijo, anksioznost, vse te zadeve, draga ekipa, so izrazito, učinkovito, kvalitetno, praktično, upam reči, enostavno rešljive. Če človek intenzivno poskuša malo po malo začeti raziskovati, preučevati duhovno modrost, ne nujno samo iz Bhagavad Gita, ampak iz katerega koli verodostojnega svetega spisa na svetu. S pomočjo verodostojnih duhovnih učiteljev, kot so Suleman Bogari, kot so gospod Jezus Kristus, kot je gospod sveti Frančišek Asiški, kot je gospod Aleksandar Hakimov, Oleg Trsunov, Vjačeslav Ruzov, Bhakti Tirtasvami, Šila Pravopad. Rešljivo. Ampak mi raj bi nekje se smilil samem sebi, pa se smilil svetu, pa se smilil še ne vem komu, ker nas k temu naš lažni ego nagovarja. Ker bi radi sebe v središče postavljali. Narod pa govori, pa dej, prosim te, sebe iz centra postavljali. Nehi biti v napoto, prosim te. Pa končno dojami, da si ti lahko fantastično orodje v rokah više sile, narave, vesolje, Boga, da si posebitev ljubezni, milosti, dajanja. Ampak samo, če se ti za to odločiš, ne bo nihče te forsiral v nič. Bolj kot boš pa poskušal proti naravnim zakonom iti, bolj se bo to v obliki bolezni, tesnobe in pa ogromnega strahu poznalo. To je znak, da si iskreno prijatelj, da je zelo je vite, veliko bolj varen prevoz železnica velikrat. Ker železnica ima 2 tira, moj oče je strojvodja bil, nima, se pravi, ne moreš levo, desno zaviti, tam, kot tir gre, greš. Ne? In za osebe, ki smo pa manj inteligentni, je pa ta svet, ni železnica, ampak ima, vidite, tiru, ni da ni, kukar češ. In nas naše čudne želje odpeljajo v tire, ki nas sistematično iz leta v leto vodijo v vedno bolj čudne gozdove, v šumo, v probleme, kjer nas veje tolčejo po glavi. Ljudje drugi tolčejo po glavi. Pravi, preprosto zadeva rešljiva. Daj, začni z zaupanjem takšne vsebine prakticirati. In da ne boš prehitevo, da boš šel naravno, tako kot tudi v šoli gremo naravno, v kvalitetni šoli. Čez par dni bi vam rad predstavil 64 veščin, ki so jih učili v vedski šoli, v šoli Šila Pravopada, oziroma Šila Pravopada, kjer se je Krišna učil 24 kvalitet. Da pokažem, kaj so včasih, kaj vede smatra za resnično važno znati. Ne? In da primerjamo s tem, kaj se dan danes učimo. Lahko naredimo kmalo to, mogoče že danes popoldne, evo, če boste želeli se malo podružiti, napišite, lahko malo za zabavo gremo skozi to.
In je zato, evo, sem vesel, da nekateri ste hvaležni, da imate možnost biti v stiku, se pravi, z učenji Prabhupada in pa za to literaturo. Zakaj? Ker je zelo važno, da sploh tudi, k, se pravi, temu drobljenju ali pa zdravljenju lažnega ega in mentalnih, psihičnih izzivov pristopaš zelo, zelo elegantno. Elegantno. Z, se pravi, pedagoško. Ne, ker, aha, tamle knjigo, vi greš v knjižnico, religija, filozofija, vzameš eno knjigo in to v glavo nafilaš, večinoma se vsebine ne dotaknejo ega, ampak samo v um nafilaš stvari in če boš podatke se učil namesto, da bi kvalitete osvajal, kar je privlačnost sodobnega časa, boš dolgoročno vedno bolj zmešan bil, grdo rečeno, se upravičujem izrazom. To, da imamo ljudje težave z um, z živci, s psiho, je, da imamo poln um različnih zadev, ampak izredno šibek razum, pa izredno velik ego, ki bi znal pa delati selekcijo in pa rafinirati vse te podatke, kjeri so v umu. Zato vede učijo pretirano, prevelik znanja, nevarno. 90% kar danes vemo, smo slišali nobene potrebe po temu. Absolutno nobene potrebe po temu. Absolutno ponavljam nobene potrebe po temu. Ker človek misli, da velik ve, velik zna, ker je velik stvari slišal, a v praksi vidiš življenje sesuto. Predvsem kot rezultat tega, da smo z znanjem našim lažni ego krepili. Lažni ego krepili. Zato sem sam iskreno vesel, da nisem prej ne vem koliko filozofij različnih razdelov. Bil šel sem skozi fakulteto, osnove se naučil, ampak ne mešajo me pa danes različne teorije, pa ne vem kak je novodobna učenja, da sem k sreči lahko kot neke vrste nepopisan list v veliki meri prišel do, za moje pojme, verjamem čistih učenj in mi je lažje to sprejeti. Ker vete, ono, če pride eden od učencev k učitelju, pa ne vem, kako se ve, pa daje na svete, pa uči, si učitelj misli, o, bogi, dečko, bo še trajal nekaj časa. Bo še nekaj časa trajal tole učenje. In tudi pri vas se vidi, pri nekaterih, bom evo iskren. Imate različne tečaje, pa licence, certifikate od določenih znanj, ki so nevarni, če jih človek ne interpretira na zdrav način. Ker mu dajo lažen občutek tega, da je on vodja, kontrolor življenja. Sploh, ko začne malo energije se, ali pa energije videti, čutiti, aure in pa usmerjati subtilne. Izrazito nevarna zadeva, ki človeka pahne v probleme. V probleme na bazi tega, da je nezdravo vidi sebe pa ostale in pa drugo v probleme, da intenzivno slabo karmo nabira. Če namesto, da bi služil, vse kar ima, kar zna, če poskuša to uživati. In naslednja kvaliteta pravi, zanimivo recimo v komentarju piše Prabhupad, da je bivanje v maternici, tisti, ki vas to zanima, Ananda je o tem pisala, bivanje v maternici je opisano v Bhagavad Purani. Se pravi konkretno, evo, opis rojstva, svet nerojenega otroka, njegovo bivanje v maternici, njegovo trpljenje itd. so zelo živo opisani v Šrimad Bhagavatamu. To je spis, iz katerega vsak petek beremo zjutraj ob, se pravi, na Ananta Vijay Das skupini. Tisti, ki želite še malo več zvedeti v vedah, pridite še na tist portal, kjer bomo tudi danes, če bomo iz tam brali, bomo imeli na unem forumu. Zato, ker ne bi rad preveč, ker tudi sam poskušam dozirati, se pravi, na portalu Znanje za življenje, vsebine, ki so primerne za izredno širok krog ljudi. Da ne strašimo koga s previsoko filozofijo, da lahko na en tak naravn način vsi razvijamo višji kus. In prav dobro bi se moral zavedati, to vsak človek ve normalno, da živo biti ob rojstvu izredno trpi. Zamislite si to, nič ne vidiš. Pa sam nekak te začne premetavati, najverjetneje diši gneglih po marjeticah, pa te samo nekam flikne, ko prideš ven, takle bulijo v tebe, eni se veselijo, eni tam, cel si na kabli si navezan in zmeden. Narod v nevednosti v svetu, ja, kje si, pa ga še nekam v inkubator dajo, ali pa loče od mame, kar je nasilje, draga ekipa. Otrok bi naj bil stalno v stiku z mamo, to je cela znanost. O tem zelo lepo govori Dmitrij Smirno, lahko tudi skozi to gremo eno popovdne. Ne morem pa veliko tem učiti, ker premalo vem, lahko pa preberem zapiske s citatov in komentiram recimo, kar se je men globoko sedli. Amanda, lej pet na vedabase.com in v tipki, po angliško maternica, in boš našla. Ne vem pa točno, v katerem spevu je. Mislim, da je v petem, nisem pa pripričan. Ne. Bite pa lahko tem, kdo, ki več poznal Bhagavatam, recimo Petra bi gotovo to vedla, ona je znana potem, da
natančno spise pozna, bolj natančno od mene. In pravi naprej, ker pozabimo, kako zelo smo trpeli v maternici, ne storimo ničesar, da bi se rešili z kroga rojevanja in umira. To še budisti učijo, recimo, o samsari. Samsari. Učijo, da se treba tega rešiti. Oni sicer ne omenijo, da obstaja okolje, kjer si deležni igre, družbe, zabave, ne, brez, se pravi, tega, da je treba, da prideš pa greš, pa prideš pa greš, prideš pa greš. Različne oblike trpljenja spremajo tudi smrt in so prav tako opisane v verodostojnih svetih spisih. O teh temah bi morali govoriti, pravi pravpet. Bolezen, starost, vsi skusmo na lastni koži. Čeprav si jo nihče ne želi, se ima ni mogoče izogniti. Jure, hvala ti, pravi v tretjem spevu, tudi možno. Tretji spev zelo filozofski, učivo o umu zelo velik. Tretji stih, ki vas um zanima, psihologija. Psihologija, ki tudi sam ne razumem najboljše. Tretji spev, Šrimad Bhagavatama. Čeprav si, zapravo, če nismo pesimistični glede življenja v materialnem svetu, zavedajoč se trpljenja, ki spremlja rojstvo, smrt, starost in bolezen, ne bomo imeli spodbude za duhovno napredovanje. Pravi prvi napredek, oziroma eno začetnih korakov za kvalitetno duhovno rast, je v temu, da človek se zaveda tega, da je problemi pravi smrt je problem, staranje je problem. In šele takrat lahko prideš za učenje, ki so zares, verjamem, globlje duhovni, ne samo nekaj na nivoju izboljšane karme ali pa zakona privlačnosti. Kar so čiste osnovne, to je šola, recimo, to je mala šola, pa prvi razred, so ta učenja. Pol naprej imamo pa še maso enih drugih vsebin. Naslednja karakteristika, ki je opisana, se prav, beremo pa iz verza 13.8 Bhagavad Gita. Nenavezanost, neodvisnost od otrok, žene, doma, pravi, da je to eden od okrasov zares modrega človeka. Zdaj pa pravimo, kaj tukaj pomeni pravopad. Vidite, jasno pojasni. Nenavezanost na otroke, ženo in dom ali pa na moža strani žene, ne pomeni, da do njih ne bi smeli imeti nikakršnih čustev. Naravno je, da so žena oziroma mož in otroci predmet naše ljubezni. Toda, če nas uverajo pri duhovnem razvoju, ne bi smeli ostati navezani na nje. Da bi postal naš dom prijeten, je najbolje, da postanemo zavestni absoluta, zavestni Krišne, zavestni Boga. Če človek popolnoma zavest njega, si lahko stvari zelo srečno družinsko življenje. Vidite, ni proti družinskem srečnem življenju. Absolutno ne. Kajti metoda bhakti joge je izrazito priprosta. Skupno petje mantr, uživanje hrane čudovite posvečene, branje zgodb, poslušanje zgodb, Mahabharata ima večjo zalogo zgodb, daljša je od Ilijade, Odiseje skupi parkrat. Vodite, koliko je to eni zgodb različnih. In nič umazanih strani, ne vem kakšnih gluposti, ki, katerih so polne sodobne pravljice, pa svet. Različna subtilna sporočila, absolutno čisto znanje. In zato bomo tudi sam bo poskušal zapisati še več tega. Se že pišejo zgodbe v novi knjižici. Pravi to, okrog tega življenje. In pa pravi sveti kotiček imeti v domu. Sveti kotiček, oltarček. In zato pravi, evo, da če ne navezan na družinske člane, ne pomeni, da jih zapustiš, da bomo jasni. Ampak ne pustiti, da njihovo mnenje, njihovo trenutno razpoloženje, da te odvrača od tega, da greš tam, kjer ti je mesto. Spoh prijatelj moj, se ga večkrat spomnim, je, žena je tako zelo, kak ne rečem, zelo je čustvena, pa zelo je, in jaz verjamem, da in sama mi je to večkrat omenila med vrsticami, da bi rada videla, da bo on bolj odločen pa organiziran, ampak je izrazito na njeno stanje navezan čustveno. In če ima ona slab dan, plus še specifično, zelo težko življenje imela in na račun tega je še veliko bolj, je težje stati fokusiran pa zbran. In on bo kreveš pa stalno pod njeno vpliv pada. In s tem sebe in njo trpinči. In primer navezanosti na otroke se izraža v čem, kaj mislite? V čem? Da jih ne uspemo pravilno vzgojiti, da jih ne znamo sankcionirati, ko bi bilo treba. Da ko je treba reči, le Andrej, danes pa ne greš na, danes pa ne bo predavanje na Facebooku, včeraj nisi, danes pa ne bo predavanje, danes pa ne greš se kepat, zato ker včeraj nisi prav naredil. V tem se kaže, ja pa ne mami, ker si navezan na čust, na počutje otroka. Ti bi mogel biti vedno kot starš, kot vodja, lider, učitelj navezan na to, da slediš pravico, resnico, dharmo. Da imaš dolgoročen pogled na to, kaj
tvoje besede, kaj je tvoje početje, prinašajo za druge. Na to bi se naj navezoval. Na to. Ne? In naslednja kvaliteta, opisuje Prabhupada, oziroma Krišnarjuni, notranje ravnovesje ob prijetnih in neprijetnih dogodkih, pravi. Notranje ravnovesje ob prijetnih in neprijetnih dogodkih. To pomeni, evo, vidite, vsak od nas je šel skozi razne izzive, se pravi, izgubiš službo, večina vas je bila v kakšnih zvezah, izgubiš partnerja, večina nas je izgubila že kakšnega sorodnika, večina nas je bila že fejst bolana. Meni se je parkrat zgodilo, ravno ko sem hotel na festivalit, spomnim se na leto v Radadež, karta plačena, naslednjo jutro bi mogli iti, pa drugače zadnjih 10 let resnično ni, praktično nisem zbolevo. En večer, ravno en dan predno sem šel tja, tako začel, tako zbolel, vročina tak, da nisem se mogel premikati. Nisem se mogel premikati. In k sreči, videl sem, ok, očitno mi ni mesto, da grem letos v Radadež, se sprijazneš. Ti kdaj kaj ukradejo? Ok, evo, šlo, drugič biti bolj zbran, bolj pozoren. Se pravi, trenutna kriza, ne, preprosto, kaj ćemo zdaj? To je stanje trenutno v svetu. Ajde, dajmo narediti iz tega eno tako čudovito kupčijo. Eno tako čudovito kupčijo. Nauči se, kak to jezik v tem času. Nauči se kaj o družini, nauči se kaj o delu z mladimi, nauči se kaj o nenavezanosti, kaj o lažnem ego, kaj o modrosti. In tak. In tak. Ja, Jan je prav duš, da je družina naša največja glavna prepreka. Veliko krat je. Še posebej, če naivno pristopimo k družini. Še posebej, če naivno pristopimo k temu. Še posebej, če izbiramo samo na podlagi, če čutila so glavni vodja v družini. Moja čutila, pa moj ego, pa tvoj um, to je pregrdo rečeno mogoče klavnica. Kjer dobesedno koljemo en drugega iz dneva v dan, kjerkoli sem v blokih živel. Zdaj sem spet v Ljubljani, zdaj še do neke mere ok. Pri enih sosedih ono, spet se sliši vsake tog časa tako dretje. V Celju, iz vseh strani, zgoraj, levo, desno. Noro. Norišnica. Resnično norišnica. In zato verjamem, da se bo tudi ena prvih nalog, na čemer tudi sam poskušam delati, ste verjetno opazili, da družinske vrednote, se pravi, da spoznavamo, kako moški, ženska, naj bi idealno en z drugim funkcionirala, kako naj bi oba hkrati tudi na višjih nivojih funkcionirala in pa kako primerno odnose z otroki zastaviti. Ker to je osnova duhovnosti. Osnova vsega je to. Brez tega se gremo lahko samo neke tralala, hopsasa, fantaziranje, pa piflanje, ne vem, pa neko, pa delanje šova iz našega življenja duhovnega. Ker niti meditacija, ali lahko normalno meditiraš, mantraš, poješ, bereš, lekcijo poslušaš, če imaš odnose z domačimi sesute. A lahko? A ne gre? Ne gre? Ker ti intuicija v srcu, Bog v srcu ne da, ne pusti. Ker pravi, kaj se greš tlenega frajera? Dej tam, lepo se obnašaj malo do domačih, kaj je s tabo? Naredi svojo dolžnost. In kakim morat reči na lekcijah, dolžnosti svoje vedno upravljati. Nikar ne poskuša, daj bežati v duhovnost. Ja, fino, hare, hare, lepo pa, a dožnosti neopravljene. Ne. Tako da ja, nismo vedeli, nismo znali. In zato se tudi, vidite, nikomor nič ne učita. Nikomor nič ne učita. Zato pravi samo, ajde, dejmo zdaj, zdaj pa imaš možnosti, kapacitete, osebam, kjer si prizadel. Dejmo povejati, hvala ti, ker si me toleriral 20 let, jaz tudi nisem znala boljš. Jaz vem, da nisi ti kriv za to. Jaz vem, da nisem jaz kriva, hkrati vem, da sem pa odgovorna in vem, da smo vsi mi vsak po svoje odgovorni. Tako da hvala ti, ker si mi pomagal iti skozi to. Hvala ti, ker se nisma pobila en drugega. Hvala ti, da zdaj vidimo, da smo par let rabila. In a ni lepo se do oseb, s katerimi si imel čudne odnose, pristopiti kasnej, pa na tak način. A ni to en izraz neverjetne zrelosti? Neverjetne zrelosti. Naslednja jasnost. Pravi, neomajno in neskaljeno vdanost v meni. Tudi Krišna pravi, da je lastnost okras izrazito modrega človeka. Da, vse, kar deluje, deluje v duhu predanosti, se pravi gospodu, absoluto. Simona pravi, da se greš težko, duhovnost znotraj družine, morda so zato veliki modreci samski. Ja, zato, ker
lahko omenim to, da je v ogromni meri dinamiko v odnosih ženska ustvarja. V ogromni meri. Plus modrecom je veliko, veliko lažje delovati samski. Zakaj? Ker če želi moški biti močen osebnostno, naj bi bil, se pravi, ne bi poskušal čim bolj biti samo obvladan, se pravi, ne razmetavati svoje energije, ki se v največji meri, čudno mogoče se bo za koga slišal, troši predvsem v obliki nebrzdane spolnosti. Preko tega moški in okus za življenje spušča, zdravje pada, sposobnost spomina mu pada in zato je v ogromni meri tudi odvisno, s kako energijo ženska doma deluje. Ker če so pri ženski predvsem aktivni nižji centri, to pomeni, če nista kompatibilna, saj na nivoju srca ali pa na nivoju razuma, bo avtomatsko doma prisotna nižja energija in plus v Sloveniji, večina v Evropi, niste dame trenirane, nismo šli skozi proces učenja, kjer bi od malega lahko rasli v zreli familiji. Da, evo, recimo, poznam prijatelje, ki imajo velike družine po Sloveniji, otroci, ki so, in tudi otroci, kjer so dame šolene v teh znanjih, so trenutno, niso še, stare so nekje 16-17 let. Večina nas, ki smo pa se prav starejši, že ki ne bi bili poročeni, pa nismo bili teh znanj učeni. In je od dame doma izredno važno tudi, podarjam, od vsazga, mož ne bi znal voditi družino, se prav, v obliki tega, da je intenzivno še posebej on, se pravi, neomajno in neskaljeno v dan meni, pravi gospod. Mož ne bi to imel. Če bo zares kvalitetno v dan, to avtomatsko pomeni, da bo lepo za ženo skrbel. Hkrati pa je zelo važno sploh za moške, da znate primerno damo ženo zbrati. Ker kombinacija moškega ženske prinese ali fantastičen uspeh, imamo Hakimova, imamo Ruzova, imamo izrazito uspešne osebe, ali prinese pa grozo, ali prinese pa katastrofo, ločitev za ločitvijo. Zato je tako važno sploh na teh področjih, da dame, moški praviloma ne bo imeli problema s preprostim življenjem. Dame praviloma, ja pa to, pa uno, pa tretje, pa četrto, spet ne vse, da bom jasno. Večinoma moje predavanje poslušate dame, ki ste zelo, evo, upam reči, napredne, iskrene, dobrnamerne, enostavne v izredno veliki meri. Je pa za vas zelo važno, da se naučite sploh pet kvalitet, ki sem je tudi v knjigi opisal, pet lastnosti, ki naredijo iz žen, iz ženske, dobro ženo. Naučiti se s temi energijami delati. Ker od vas v veliki meri odvisno, ker imate um močnejši od nas. Katera čakra bo najbolj aktivna doma? In je lahko moški, ne vem kako močen. Pa če je ženska ustrajena v drugo smer fura, ne bo ta nikamor prišla. Sabina pravi, ja, in lete preko spolnih odnosov se intenzivno karma prenaša. Intenzivno. Sabina pravi, lahko drugega prevzame slabo energijo, tako zgubljaš svojo življenjsko energijo. Intenzivno se prenaša karma preko tega. In to, kar danes na zahodu delamo, je eno tako. In danes je pa to kultura postala. Ker so nas mediji nagovorili k temu, da enačimo ljubezen z razvratom. Kar nima nič skupnega z ljubezni. Ljubezen pomeni čist nekaj druga. Strani moža, žrtovati se za družino, da boš jo materialno, emocionalno, duhovno preskrbel. Strani žene, da bo možo asistirala tudi pri tem, kar počne. Spet, da si zbere primerno osebo, ne pa zdaj kar enega tam, ki je preprosto, ki ima denarja veliko. Pred leti sem se kar, ko sem slišal, s katerim se je ena kolegica poročila, nisem si jo mogel z njim predstavljati. Resnično ne. Hkrati sem pa dojel, da se je zato z njim poročila, ker je bil najboljša možna varianta, se prav zelo bogat podjetnik, privatnik. Ne. Zato, drage dame, prosim vas, še več energije, fokusa posvečite temu, da preučujete znanost družinskih odnosov. Če boste to počela strani oziroma učenja od ljudi, ki dejansko elegantno živijo duhovno življenje, če take osebe poslušaš, se to še hitreje vse usede v srce. Zato Aleksandr Hakimov lekcije v angleščini, tisti, ki razumete, poslušajte jih. Torsunova, prosim vas poslušajte. Prosim vas poslušajte. Intenzivno človek se lahko začne učiti. In ena oseba, sploh če to dama dela, verjame, lahko naredi ekstremno hitro spremembe v življenju. Ekstremno in na vse vpliva pozitivno, ampak če na ženski način to dela. Se pravi, če se ne gre Viljama osvajalca in bo začela takoj knjige deliti, celi žlahti pa učiti vsazga poleg sebe, ampak če na damski način to dela. Če vprašamo moža, ej, bi to motli, če jaz poslušam zjutraj lekcije od Andreja ali pa če berem Bhagavad Gita mantra, zakaj motli? Ja pa vidim, da sem vznemirjen, da sem živčno vznemirjena, vidim, da se na tebe derem, ko na neko kavbojec včasih, a bi to motli, če naredim to? Ne, daj, sam mene pusti primer, ok. In če na tak način dama vodi v odnosih,
Fantastično, fantastično. In preprosto smo že, Irma, me je včasih motila, dokler se nisem odločila umiriti in pogledati vase. To je to. Zato, ker lete dame, rabite emocije, dame za emocije želite. In povejte mi neki, kje je možno več emocij doživeti? Noben moški imam, ker ko želite od moža emocije, vete, kaj od njega dobite? Dobite coto. Ker moški deluje ali z razumom, ali pa na nivoju emocij. In če želite emocije dobiti, draga ekipa, dejmo jih dobivati preko osebnega, duhovnega življenja. Bhakti pomeni emocija, predanost. In če dame delujete v duhu predanosti, kjer dojamete, da ni naša naloga sam predan biti gospodu, okrog nas pa vse pozabiti. To je značilnost fanatične kanište zavesti. Ampak biti predan njemu preko tega, da si da za možastno šlepo poskrbeti. In da vidiš, na kjerem nivoju je, da poskušaš pomagati en drugim korake naprej delati v življenju. To je to. In da preko tega emocije doživljate, ne? Preko tega, da bo mož moj klon, ki me bo animiral ves čas. To, kar govorim, ni moderno za Slovenijo, Evropo, verjame nasploh. Da mož ni klon, ampak je oseba, ki mi je bila dana, da jaz za njega lepo tudi skrbim. Hkrati, da se ne dam, da se razume izkoriščati. Kako to narediti? Preučuješ znanje, kako komunicirati, kako srce mehčati, razum krepiti, da vidiš, da znaš zaznati v vsaki dani situaciji, kako delovati. Ena taka oseba v celi žlahti, pa to ti je psiholog vseh psihologov. Psiholog vseh psihologov. Ne? Tako da, vidite, koliko vas, vesel sem, da vas te teme tako privlačijo, ženske, moški. In preštudirite še seminarje. Čeprav ste jih že poslušali, verjamem, da še in tudi jaz, moške. Pol stvari je šlo mimo, nisem sploh slišal, zakaj gre. Nisem sploh še zares dojel, zakaj gre. Tako da, naslednja kvaliteta. Želja po življenju v samoti. Evo, to je tudi Simona že zapisala. Želja po življenju v samoti. Pomeni, da oseba, ki je brihtna, ki je bistra, bo vzel si čas za sebe. To ne pomeni, da boš popolnoma izoliran od ostalih, ker če si popolnoma izoliran, obstaja velika nevarnost na temu, da te bo tvoj lažni ego prepričal, da si zdaj namen kot napreden, da si brihtn in te bo ogromno iluzijo pahnil. Ker boš mislil, koliko sem zdaj naredil že vse, koliko sem samo spoznan, a v praksi se ti bo videl v odnosih, da je, mogoče sem se pa jaz mal zmotil. Zato ja, živeti v samoti mirno življenje. Jamuna je enkrat vprašala, prav pa da, ne, ker so jih, ima so učitelj, bratja po Bogu, da se nadružite veliko z ostalimi. Pa je rekel prav pa, bolj se družiti z eno osebo, ki je podobno misleča kot si ti, zrela pa napredna, kakor pa družiti se z desetimi, ki delamo šov iz duhovnosti in en drugem ne, ego pucat po nepotrebnem. Pravi, bolj imeti stik z eno zrelo osebo, se pravi, zato tudi vidite, kak so včasih vedno tak družine živele, dom, narava, zemlja, sadonjak, vrt, veliko otrok, kjer so bile dame preko tega angažirane, moški so rabi skrbeti na vse načine za ženske, nam ni energije ustajali preveč in nismo na račun tega rabili se ne vem koliko ljubic imeti zraven, ker smo avtomatsko preko dela energijo rafinirali. Po središču družine je bil, se pravi, sveti kotiček, oltarček ali pa cerkev pri sosedih. In pa dobra, kvalitetna, zdrava družba in pa izrazito zdrav način življenja, ker ni bila v središču to, kar imamo danes, televizija ali pa radio, ampak je bila v središču dobrota, sočutje, požrtvovalnost, eden za drugega. Vse to. Naslednja, odmaknjenost od posvetnih ljudi. Modrost zelo priporoča, ne se po nepotrebnem preveč družiti z osebami, ki nimajo nobenega pravega smisla v življenju. Spet druga, se pravi, ne se smatrati za boljše od njih, ampak po nepotrebnem ne nekam zahajati, ker vidiš, da ni nobene rdeče niti. Da bi se ali samo rekovali rado, ali da bi se jamra, ali da bi se samo o COVID-u pogovarjali, ali da bi se samo o hrani pogovarjali. Pravi, to nima v končni fazi nobenega. Ampak zahaj med kroge, kjer se govori o nosih, o resnici, o življenju, o najvišjih vsebinah. Tja zahaj, kjer imaš le možnost. Evo, Facebook. Boljša družba, recimo preko Facebooka, predavanja, praktično, kot pa osebna družba nekoga, ki vprašanje, s kakimi motivi in kvalitetami je pršo poleg.
In pa zadnja lastnost, zadnji okras za res modrega človeka je zavedanje o pomembnosti samospoznavanja in filozofsko iskanje absolutne resnice. Tukaj šele Prabhupada pravi, kako pomembno je to, da se človek zaveda tega, da življenje, ki nam je dano, ne služi temu, da bomo mi samo se čohali en z drugim, pa da bomo samo, ne vem, polne špajze, pa polne sefe denarja imeli, ampak ne, vse, kar nam je dano, služi predvsem, da čas posvečaš samo spoznavanju, se pravi dvigu osebnih kvalitet. In pa, da dojameš in da začutiš in da živiš skladno s tem, kdo si in kaj tukaj počneš. Da čutiš intimno povezavo za naravo, za življenje in pa za vsem, kar nas obdaja. Pravi, kot je tukaj jasno rečeno, je bhakti najbolj praktična metoda samospoznavanja. Zato, ker človeka na noben način ne poskuša umetno od nekam vlečiti v samostane, zapirati, ampak pravi preprosto, karkoli imaš vse. Uporab v duhu dobrote, predavnosti uporabli zato, da boš svet delil lepši. Spet, če si pametno, je rekel prej tudi, završ tisto, završ, odpovej se vsebina, ki niso smiselne, navadam, hrani, čudni, nasilju, kritiziranju, v temu se odpovej, vse ostalo pa, kar imaš v duhu predanosti, uporabli. In dolžnost moškega, recimo, je, da družino usmerja na najvišji cilj. Idealno je, če ima moški jasen fokus, močen duh razvit. Če pa hkrati ženska preprosta, dobronamerna, ponižna, iskrena. In če lepo znate to kombinirati, pa to je fantastično. To je fantastično. Najraje v življenju imam duhovno hrano, prav Mojca, drugi pa tega ne razumejo. Zato, ker je tudi naša naloga nivoje zavesti razumeti. Nivoje zavesti Mojca. Naša naloga je znati razbrati, imamo 5 nivoje zavesti glavnih. Ena so tisti, ki se pogovarjajo samo, se pravi samo telo, čuti. Malo višji nivo tega je, se pravi, um. Višji nivo, se pravi, neko filozofiranje prazno. Tretji nivo tega je razum. So vrožimo iskanje resnice. Četrti nivo je duša, kjer človek že za dušo ve. Hrana za dušo, vašem, ne, verjetno sem prav začutil. In pa peti, nad duša, Bog. Absolut. In če poskušaš nekomu, ki je na drugem nivoju zavesti, ti o Bogu govoriti ali pa o hrani za dušo, ne bo šlo skozi. Ne bo mogel razumeti. Preprosto ne moreš razumeti. In zato naloga nas, ki ne bi te zadeve razumeli, da znaš videti. Aha, takole. Takole. In na spoštljiv, preprost, dobronameren, sočutni ljudski način, kamorkoli prideš na zabaven način predstaviti znanje, se podružiti prijateljsko z osebami in malo po malo kakšno seme pustiti za dalje. Ko govorimo o danem služenju, pravi Prabhupad, moramo razumeti odnos na dušo in individualno dušo. Duša in naduša nista identični, vsaj ne stališča filozofije bhakti. V vedah je rečeno, da individualna duša večno služi vrhovni duši. Bhakti ali dano služenje, torej večno. Večno. In pravi, da tisti, ki spoznavamo absolutno resnico, vemo, da ima spoznavanje vrhovnega znanja 3 stopnje. Eno, da spoznamo, da je vse duh okrog nas, da smo si povezani, da znamo ločiti duh pa materijo. To se velikrat smatra za inteligenco. Nekdo, ki zna ločiti, kaj mine pa kaj traja. Zapravo materija mine, slej ko prej, spremeni obliko. Duh prav je pa več nespremenljiv. Drugo, da spoznamo, se prav, na dušo v srcu, intuicijo, vest. In pa tretjo, da spoznamo, da je življenje, vesolje, narava, izvor naš osebni. Da je vse osebno in da poskušamo odnose na teh področjih gojiti in pa kultivirati. Tako da, pravi Prabhupad, tistega, ki tekmuje z Bogom, obenem pa bi si rad pridobil duhovno znanje, čaka razočaranje. Iz tega verza je razvidno, da si brez ponižnosti ni mogoče pridobiti resničnega znanja. Kdor se ima za Boga, je največji nadutež. Čeprav strogi zakoni in materialne narave živimo bitje nenehno zadaje udarce, si živo bitje zaradi nevednosti kljub temu domišlja, da je Bog. Začetna stopna je zato ponižnost amanitva. To dejstvo bi morali poznati vsi in biti prepričani o tem. Tako da, evo, danes sem želel par osebin prebrati, komentirati v povezavi z 20 okrasi za res modrega človeka. Če imate karkoli za vprašati, komentirati,
kritizirati, vprašajte, dodajte, komentirajte. In pa, če nimate, vsi imamo radi okrase, vsi imamo radi to, da si življenje, okolico ali pa sebe nekako. Jaz sem, ko sem bil mlad, sem zelo rad zamaškal, sem se zelo rad naštimal, ko smo šli kam, no to, no, kar lahko si eno še malo drugačen, kot si sicer. In sem tudi sam zelo rad, lepo oblečen. In dajmo se, evo, dekorirati vsak z 20 okrasi, ki ne zahtevajo nič, nobenih posebnih veščin, kvalitetnih, nobenih materialnih odhodkov, nepredvidenih, nobenega socialnega, nobenega rojstva v nekakih familiji, ne rabiš imeti, da se lahko okrasiš z vsemi temi. In dajmo začutiti, kako se človek počuti, če poskuša enega po enega nadevati si nase, se pravi 20 okraskov, ki so opisani bili v tem 8. verzu poglavja 13 v Bhagavad Giti. In predvsem uživajte v tem, kako bomo čutili, da smo nekomu, naravi, življenju in pa izvora osebno postali neverjetno bliz, zanimivi in celo privlačni. Tako da, in vsem ostalim, da se razume tudi. Tako da, hvala vam še enkrat za tak lep odziv tudi danes. Želim vam čudovitega Miklavža še naprej in pa vse dobro do naslednje.